Skupaj danes sem tako kot običajno ob dnevu Romov sprejel predstavnike Zveze Romov Slovenije, potem Zveze romskih svetnikov Slovenije in seveda Zveze romskih skupnosti Umbrela Dežnik. To je v bistvu že neke vrste tradicionalni sprejem, ki se zgodi vedno ob dnevu Romov. Namen tega sestanka je bil seveda se seznan s stanjem in položajem romske skupnosti v Sloveniji, z njenimi težavami in načrti za prihodnost. Moj vtis današnjega sestanka je bil predvsem ta, no, da je bil nek duh optimizma prisoten v našem razgovoru. Stvari se spreminjajo na bolje, čeprav počasneje, kot bi to želeli, in ne posod. Veliko govora je bilo o tem predvsem, da se na bolje spreminjajo stvari, predvsem s urejanjem romskih naselij, da urejanje romskih naselij vstopa v občinske prostorske plane in s tem so dana izhodišča za to, da se bivalni standard izboljša. Seveda so primeri, ki so bili ugotovljeni v Škocjanu, ki kažejo na absolutno, pomankanje kakršnekoli odgovornega ravnanja in občine države ob primeru, ko smo ga pač izvedeli pred kratkim v zvezi z vodo in tako naprej. In tam seveda država mora ukrepati. Obenem je bilo tudi rečeno, da je sprejem zakona leta 2007 prispeval k krepitvi te skupnosti, da se je znotraj ukrepila in to je razlog za optimizem. Vsakor bi rekel to, no, da bo državni zbor podpiral interese romske skupnosti, njene potrebe in želje in jih tudi prevajal v programska in zakonska besedila, če je potrebno, in služimo tudi kot interes nadzora nad vlado in njeno politiko do romske skupnosti in to funkcijo bomo tudi v prihodnje zelo striktno in dosledno obravnavali in se je držali. Hvala. Okay. Zdaj, jaz sem nekaj vprašala vas, zakaj bo državni zbor pripravil poročilo o izvajanju tega zakona? Bi moral po zakonu enkrat... Državni zbor tega poročila ne pripravlja, pripravlja ga vlada, državni zbor ga obravnava. Jaz mislim, da so ta poročila že bila, ne? Ni pa nujno, da so poročila obravnavana tudi na plenarni seji državnega zbora. Če se državni zbor in komisija in odbor odločita, da je dovolj, da se obravnava samo na tej ravni, potem se zaključi obravnava takšnega poročila že na ravni odbora oziroma komisije. Če pa menita, da je pomembno, da o tem razpravlja in ga sprejme cel zbor, pa to naredi cel zbor. Tako je običajno z obravnavo vseh poročil. Tako da sicer pa mislim, da vlada bolj ali manj, ne, redno ali pa neredno, ne, bolj ali manj izpolnjuje to zahtevo po teh poročilih. No, tako kot je gospod predsednik povedal, ta srečanja so tradicionalna, imajo tudi nek določen pomen. Moram reči, da se s tem tudi državni zbor priznava romsko skupnost kot državljani Republike Slovenije, ob sprejemu, ob našem prazniku, kar potem tudi razumemo, da je 8. april ni samo praznik Romov kot pripadnikov romske skupnosti, ampak je lahko tudi državni praznik ob različnih sprejemanjih, prireditvah in organizacijskih dogodkov, ki jih Romi po Sloveniji organiziramo. Današnje srečanje je bilo zelo konstruktivno. Mislim, da smo predsednika vsi skupaj obveščali o dogodkih v zvezi z romsko skupnostjo, tako za tistimi aktualnimi, ki posegajo v prostorske ureditvene tematike, kot tudi na področju bivalnih razmer, od pitne vode, elektrike, kakor tudi do političnega predstavništva romske skupnosti napram države. In moram reči, da smo nekako predstavniki romske skupnosti
bolj enotni pri reševanju romske tematike, tudi pri razumevanju tistih dilem, ki smo jih v preteklosti, moram reči, večkrat izpostavili. Res je, da imamo vsakdo svoje različno tolmačenje, razmišljanje in pa različne predloge pri določenih zadevah, vendar pa ugotavljamo, da vsi skupaj, torej in predstavniki romske skupnosti in naše organizacije, hočemo delati v korist romske skupnosti in da imamo pravzaprav iste cilje. Torej, i cilji so nam isti, način dela je mogoče malo drugačen, vendar pa na tem srečanju ugotavljamo, da je potrebno predvsem za stališča, če lahko govorim zdaj v imenu Zveze Romov Slovenije, z tega stališča, da je potrebno upoštevati poleg zakona o Romih tudi druge prednosti in pa značilnosti, ki nam jih daje država z zakonskimi podlagami. To so predvsem 16 področnih zakonov, ki jih je potrebno čim bolj obravnavati in jim dati neko določeno vrednost. Potem je tu nacionalni program, ki ima zelo pomembno vlogo pri reševanju romske tematike. V nacionalnem programu so področje zajeta. Res je, da finančno nacionalni program ni zajet, vendar pa je na nas, torej na predstavnike romske skupnosti, da opozarjamo in da bdimo nad realizacijo nacionalnega programa skupaj z zakonom o Romih. In tukaj mislim, da smo predstavniki romske skupnosti tudi enotni, da je potrebno v tej smeri nekaj narediti, predvsem pa pri tistih aktualnih oziroma akutnih problemih, ki se tičejo pri pridobivanju torej osnovnih življenjskih pogojev, kot je elektrika in pa voda. No, v bistvu, začel bom z istim stavkom, kot sem ga začel doli, v bistvu, če se kaj drugega spremenilo od lanskega srečanja z predsednikom državnega zbora, potem je to zagotovo dejstvo, da se znotraj romske skupnosti kažejo prvi zametki poenotenja. In tudi sam predsednik državnega zbora pač tudi ugotavlja, da je to tudi lahko ključen korak, kakšna bo lahko prihodnost Romov v slovenskem prostoru. Predsednik je omenil optimizem v svojem poročanju. Optimizem velja znotraj romske skupnosti, predvsem zaradi tega, ker se romska skupnost zelo dobro okrepila. Ustanovljen je romski akademski klub, ki združuje visoko izobražene Rome in kot vsak narod tudi ta naša visoka inteligenca bo izoblikovala tudi romsko skupnost. Ustanovljene so tudi nove zveze, kot je Umbrela, ki združuje največ članov, recimo samo eno društvo, ki je včlanjeno v tej zvezi, šteje čez 2000 članov. Forum romskih svetnikov, kateremu predsedujem, je v bistvu edini politični element na lokalni ravni, vendar zaradi neke praznine širše se forum angažira tudi na državnem nivoju, tako da tudi posegamo tudi širše. Zelo optimistični smo lahko v smeri, ko je prostorska ureditev romskih naselij. Mi smo trenutno v postopku sprejemanja občinskih prostorskih načrtov in trenutno izmed 20 občin, kjer sedi romski predstavnik v najvišjem odločevalnem lokalnem telesu, je kar 16 občin uvrstilo tudi romska naselja v prostorske občinske načrte, kar pomeni, da bo to romsko naselje dobilo status, ki bo omogočalo pač ga enakopravno, enakovredno vključevati z vsemi ostalimi romskimi naselji, ki zaokrožujejo neko lokalno skupnost. Ko ste tudi sami seznanjeni, dopolnjena je tudi strategija vzgoje in izobraževanja iz leta 2004, predvsem je dan poudarek na predšolsko vzgojo. Tega v preteklosti ni bilo in zaradi tega nismo mogli tudi realno pričakovati pač neko povečanje, končanje osnovnih šol. Kljub kratkemu času se je ta proces dobro uveljavil in že vidni so rezultati, tako da lahko v prihodnje pričakujemo, da bomo tudi Romi na izobraževalni lestvici prikazovali
dober del, kar pomeni, da bomo posledično lahko tudi dobili zaposlitev in ko bomo Romi izobraženi, bomo zaposleni, potem bomo postali subjekt lastnega razvoja in ne bomo prisesani na državne socialne jasli, kar nam tudi večinsko prebivalstvo pač očita. Torej, Forum romskih svetnikov bo še naprej vztrajal in si prizadeval za izboljšanje položaja Romov na vseh ravneh družbenega življenja in v tej smeri, kot smo danes slišali, nam tudi država bo ostala ob strani in današnji sprejem predsednika državnega zbora samo krepi demokratizacijo družbe tudi v našem slovenskem prostoru. Jaz sem danes zelo vesel, da se bom osebno srečal z komisarjem, z Hammerbergom na zunanjem ministrstvu, ki bom imel priložnost predstaviti dobre primere prakse v slovenskem prostoru. Ne moremo bežati tudi pred dejstvom, da se zgodi tudi kakam, bi rekel, ena bolj občutljiva zadeva, pa ne zaradi tega, ker določene oblasti oziroma lokalna skupnost ne bi želela, ampak pač še vedno v slovenskem prostoru ni vcepljenja pristojnost. Torej, trebamo vcepiti pristojnost tako lokalni skupnosti kot državi, ampak Romi smo pa tisti del, ki lahko tukaj največ prispevamo. In ker so prazniki priložnost, da se lahko ozreš nazaj na prehojeno pot in ti dovolijo sanjati prihodnost, smelo se lahko ozremo nazaj, za nami je neka prehojena pot, rezultati so vidni, tako pa kot predsednik omenja, optimistično se lahko ozremo naprej in v enem trikotniku država, lokalna skupnost, Romi, bomo lahko prihodnje leto poročali o še bolj čudovitih premikov na področju romske skupnosti. Hvala. Hvala pa, mislim, da se državam povedati, da je to bil gospod Darko Rudaš, predsednik Zveze oziroma Združenja foruma romskih svetnikov Slovenije, zdaj pa še gospod Haris Tahirovič, predsednik Zveze romskih skupnosti Umbrela oziroma Dežnik, prosim. Lep pozdrav. Jaz bi malo drugače povedal, kot sta moja prihodnika povedala v tem. Mi ne želimo samo takrat apelirati ob dnevu Romov, o dogodkih, o stanju romske populacije. Mi tokom celega leta apeliramo in želimo, dajemo tudi ta znak, da smo tukaj v tem okolju, da živimo. Tukaj smo se pogovarjali danes o neki možnosti spremembe zakonov, o nekem realnem sodelovanju organizacije, da bi se lahko bolj konkretno združile, delovali v interesu. Romske organizacije lahko veliko pripomogne tudi k hitrejšemu reševanju romske problematike z državo, z drugim institucijami, nevladnimi, vladnimi organizacijami, tako za izboljšanje položaja. Tukaj celo leto iščemo izhodišča, katera so najboljša za našo romsko skupnost, za njihov položaj, glede vode, elektrike in ostalih stvari. Upam in verjamem, da država in vlada imajo posluha, želijo tudi sami pomagati k izboljšanju položaja Romov v Republiki Sloveniji. Ne bi rad, da bi se nekatere stvari zgodile, katere so se v preteklosti zgodile. Upam, da organizacije, tudi druge romske, katere so ustanovljene in katere so bile preustanovljene, želimo nekako združiti in skupaj najdeti neke rešitve, normalno za vlado in za državo, da lahko ta izhodišča bojo resno kvalitetno izvedene, da se resno romskim naseljem dajo pitna voda, elektrika, če želimo izobraževati naše Rome, ker vemo, v 21. stoletju biti brez vode, brez elektrike, se veliko vprašanje, ampak jaz upam, da se mladi aktivisti Romi želijo vključiti v izboljšavanje položaja svoje narodnosti. Tukaj bi podaril samo to, da želimo, da tudi občine, v katerim živijo Romi, vejo, da so enako v tem okolju kot vsi drugi neromi in je, da je humano pristopiti, če želijo rešiti eno zadevo in omogočiti to vodo, omogočiti dostop do elektrike, da bi ti otroci lahko se izobraževali, bili enaki kot vsi drugi otroci, ker so tudi po mojem mnenju vsi otroci enaki. Druga stvar je v tem, da
upamo nekatere malenkosti, katere so med razvojem nekim svet romske skupnosti in tako glede neke spremembe zakonodaje, enakopravnega vključevanja in to, upam, da se bo ta zakon spremenil, da Romi bomo postali smo bolj enotni, ker vemo, da moramo delovati v interesu naše romske skupnosti. Hvala lepa. Hvala lepa. Bi mi še vprašanje, ne? Hvala lepa za pozornost in nasiljenje. Bi nekaj vprašal. Tole, kaj zdaj s tem zakonom, zdaj s tem, ko je bila...